prisotnost v ikurni je bila že večkrat. Torej, z ikurno sodelujemo v nekem smislu od vsega začetka. Tako da sem v ikurni morda že ne dvakrat, trikrat, najmanj. Ampak zadnja razstava je interesantna predvsem zato, ker je izključno sestavljena iz risbe, oziroma edina stvar, edina tehnika tukaj je risba. To je pravzaprav ena stvar, ki je meni najbližja. Torej, risba je zame tista prvotna, primarna in najbolj omiljena tehnika likovne umetnosti. Predvsem zaradi tega, ker je zelo intimna, neposredna, to je zelo pomembno, izjemno neposredna, se pravi, to, kar z risbo naneseš, skoraj da ni korekcije. In zato mi je risba pravzaprav še posebej všeč, ker je mora biti v nekem smislu izjemno disciplinirana. Ni prikrivanja, ni izogibanja, ni možno prenašati nekih napak in jih prekrivati. Ne. Vse to je pri slikarstvu bistveno bolj možno. Ne. Poleg tega sem pa nekak klasičen slikar oziroma tudi risar, kjer je pravzaprav moja odločitev dokončna. Ne. Se pravi, jaz nikoli nisem v kakšnih drugih možnostih deloval kot to. Poskusil sem sicer v času po študiju nekaj možnosti v kakšne druge inštalacije in podobno. Vendar sem takoj spoznal, da to pač zame ne bo primerno. Ne. Zdaj, ob sami tej razstavi je pomembno to, da se sama tematika, sam način gledanja bi kasneje razložil, sama tematika je pa okvirno, dejansko je ta, kot rečejo ljudje, temu krajina, vendar ne gre za klasično krajino, deleč od tega. Ne. To so motivi, ki so sicer, ki me konstantno obkrožajo, pač doma sem v takem kraju, kjer je pravzaprav krajine dovolj in mnogo, morda celo preveč, ali kako bi rekel. Ampak globoko sem v njej, ne. Globoko sem v njej in zato ni, torej lahko bi imenovali tudi to krajina. Samo, tukaj so samo neki okruški krajine ali bi rekel neke, resnično samo neke inspiracije, ne. Težko bi rekel, kaj je direktno tukaj v krajini. Lahko sicer vidimo drevo, lahko se vidimo nebo in tako dalje. Ampak to me je spremljalo že od nekdaj, odkar pač delam po akademiji, se sem v nekem smislu odločil za tak način dela. Zdaj, da bi posebej izpostavil določene zadeve, je pa tukaj, kot sem rekel, gre za risbo, ki je skoraj izključno z grafitom oziroma predvsem in zelo velik je risbe z ogljem. Ne. Tam je prezentna že dolg časa, se pravi zelo, ali pa bom rekel ravno tako grafit, že zelo dolg časa, tudi zaradi tega, ker zahteva zelo asketski odnos do samega podajanja. Torej, risba vedno nastane na tak način, da se izjemno disciplinirano pripraviš. Jaz mislim, da je to iz razstave tudi vidno. In zato tudi vsaka stvar ne uspe. Ne. So risbe, ki jih pač moraš završiti, so risbe, ki jih moraš v bistvu uničiti, no, da tako rečem. So pa risbe, ki na nek način tudi uspejo. Torej, risba, ki se nahaja tam v prvem prostoru, je vendarle nekoliko drugačna. Ne. Tam se pojavi tudi barva, ne. Ampak ne bi mogel reči, da gre tam za sliko. Gre enako za risbo, ki je korigirana ali pa ki je nadgrajena, bolj rečeno, z barvo, ki pa je, če bi
šli dobro pogledati to, izključno samo ena krom rumena, ne, ki je nekako diametralno nasprotna v nekem smislu z črno, ne, se pravi najbolj svetla barva, pa najbolj temna barva. Ne. To oglje in pa način moj pogled te krajine je predvsem zelo temačen. Če morda bi še kasneje rekel o vsem tem, ne. Ta barva, ne, ta svetloba te rmene barve je pa izrazito svetla, tako da je v teh risbah nek konflikt teme in svetlobe, da tako rečem. Ne. Vtod je tudi nekaj del tam izrazito različnih. Povsod pri vseh je pa barva nastopa kot nek bi rekel, ena svetloba, ki pa je nekako na površini te temne, te temine, ne, te črnine. Ne. Tako da bi težko rekel, da to ni risba. Je enako risba, vendar z neko intervencijo tudi barve in slike. To, kar sem omenil prej kot neka temačnost, je pa spremljava, ki me, oziroma je ena stvar, ki me spremlja že dobesedno iz otroštva ven, kjer je pravzaprav v vsem tem svetlem, lepem svetu v nekem smislu. Nastopajo neke vsebine, ki so me vedno nekako privlačne. Ne, nikoli nisem verjel v kakšno izrazito svetlo življenje, ki je vse je čudovito in lepo. Ne. Pri men so se začele te drame, v nekem smislu že, mogoče paradoksalno to povedati, pa vendarle se mi zdi, z smrtjo mojega profesorja Pregla. On mi je umrl v mojem tretjem letniku, tedaj, ko jaz smo Pregla namreč zelo redne. Moram reči, da sva bila nekako zelo na liniji, kot se reče. On kot profesor, jaz kot študent, dobro sva se razumela. Na kar je umrl, ne, in to je mene resnično prizadel, ne. In umrl je za neko boleznjo, oziroma posledično za neko boleznjo, ki me je spremlja še do danes, ne. Tako da jaz imam to temačnost praktično vedno in čisto v spredju, ne. Istočasno moram reči, da se mi pojavila tudi kot zanimanje tudi glasba, temačna, žal. Če samo omenim, recimo, da me je desetletja zanimala glasbenica Niko, da me je zanimal kot zelo kvalitetno, malo zdaj kot zelo kvalitetno glasbo. In še pre nekateri drugi, ne, tako da sigurno, da ne govorim o zadnjem zanimanju nekega ameriško-belgijskega ansambla, torej sestavljeni samo z dveh članov, in po njih poimenujem tudi to razstavo, oziroma po enem komadu, ki je strahovito pretresljiv, ne. Globok, prepričljiv, torej gre za resno glasbo, zelo mladih ljudi, kar me je prepričalo, da resna glasba vendarle ni samo, torej kot klasika, kot glasba starejših delečev tega. Ne. In zdaj vidim, da ko si tako na razstavi, jaz sem bil za to razstavo v Bekočevju kot eksperiment, kot nekega mesta, ki je oddaljen od centra. Mi je bilo naravnost všeč, kako so ti ljudje poslušali to glasbo. Namreč glasba je bila vključena v samo razstavo. Neverjetno mi je bilo všeč, ker je ta atmosfera nastala z glasbo vred zelo prepričljivo. Ne. Tako da je temina, kot sem že večkrat omenil, del mene in mislim, da je življenje pravzaprav skoraj večkrat temačno kot pa svetlo. Ne. Tako da mislim, da v tem smislu sem kar na pravi špuri, da tako rečem, na pravi strani. Ne.
Če se rahlo vrnem na sam tehnični primer, oziroma tehnično sestavo slike, recimo, oziroma risbe, je pomembno tudi to, da včasih poskusim ne samo tiste, bi rekel, risbo kot tako, ne, ker vemo, vsak grafičen material potegne linijo. Ne. Jo poskušam tudi zapreti z nekimi temnimi lisami in včasih celo porabim vodo, ki mi pravzaprav ta prah, bom rekel, samega ogla razlije, ne, da dobim nekaj slučajnosti, ki so zame zelo pomembni, ne, ker so, torej gre za neke marginalne zadeve, ki mi vstopijo v slikovno polje, ne, tako da se morda po kakšni vid celo stopalo, ne, ker sem pač stopil gor, ker sem delal na tleh, ne, ampak ga namerno pustim, ne, oziroma včasih nanesem zelo na debelo oglje, kjer dobim neko haptičnost, dejansko tako kot informelo, ker so slikarji veliko uporabljali tudi neke druge materiale, bolj haptične in so jih lepili na to. No, jaz sicer uporabljam zgolj oglje, ne, ki je zame pač zaradi te temine skoraj edino uporabno. Ne. To je pa tehnično, kot sem rekel, od vode do oglja, prahu, slučajnih zapisov, kjer se občasno celo okvir pokaže, pod okvir namreč, in to preprosto pustim. Ne. Zaradi tega, da je, tako kot glasba tudi uporablja, ne, neke šume, neke zvoke, ki so morda za klasično glasbo bi bili čist povsem in neprimerne, pa so zelo primerne, ne. Se pravi, zelo so v tej glasbi prisotni. Sami nastanki, oziroma sam nastanek moje risbe zadnja leta vendar nekoliko drugačen kot prejšnja, ko sem gradil v, bi rekel, v nekih vtisih iz krajine zgolj kot nek trenutek, nek zapis trenutnega prostora in časa. Ne. Medtem, ko zadnje ravno te zadnje risbe, mogoče je to ne 5-6 let, pa nastajajo z temi, ko sem malo prej omenil, z temi slučajnostmi, ne, se pravi, so vstopajo noter kot nek tujek, ne, ampak seveda ta tujek je dejansko v nekem smislu tujek. Ko ga pa v bistvu upeleš v samo risbo, ne, je pa lahko nek madež, ki bi bil nekoč dejansko madež, ki ga je treba anulirati, je pa del tega. Ne. Se pravi, nastane delo nekako, bom rekel, kot ena gradnja, kot plastenje, ne, kjer v bistvu lahko najbolj banalen zapis, ki nastane skozi čas, kot najbolj nepotreben zapis, pa vendar ga poskušam vključiti noter in skozi to dobim eno posebno nekako bi rekel štimungo tega časa, ne, ko stvari ostanejo časovno tudi zanimive, kot sem rekel, lahko je stopalo gor, ki je veliko prstnih vtisov, ne, in jih ne poskušam blefirati v nekaj drugega kot prstni vtis, se pravi, v nekem smislu si zapisan tudi drugačne, prav fizično, skoraj bom rekel do dejansko prstnega vtisa, vtisa noge, vtisa okvirja, slepega okvirja, no in tako naprej. Ne. Tako, to me zadnje čase pravzaprav izrazito zanima. No, tukaj so prisotne tudi ti mali format, ki moram reči, da delamo v nekem smislu izrazito mehne stvari lahko, ne, ko 5 cm krat 5 do, recimo, izrazito velikih. Ne, to mi pravzaprav
ne pomeni kaj dost, razen to, da tam, kjer si v zelo majhnem formatu, ne, je nujno ta intimnost bolj pomembna. Ne. Se pravi, gre za eno dimenzijo, ki jo nekako, ko jo imaš pred sabo, obvladuješ, ne, in stopiš lahko, lažje stopiš v globino tega, kot pa recimo pri velikih formatih. Veliki formati so v nekem smislu zelo muhasti, ne, jih je te, velik format je pravzaprav zelo težko obvladovati, ne, tako da je, da so ti mali formati, ki so tudi prisotni tudi, so nekako kot nek desert za me, ne, če mi uspe, ne, sem ga izjemno vesel, ne. Se pravi, tam dosežem tist nekak maksimum tega, kar v bistvu vedno želim, ne, ta zelo intimen, poglobljen, čustven odnos, seveda spet do tistega, pač kar delam, ne. Zelo težko je to označiti, kot sem rekel, za krajino ali pač tudi, ne. Se pravi, ne izključujem te krajine, boh ne dej. Pač pa je v teh malih, drobnih, finih zapisih je to mnogo, mnogo bolj prijetno, intimno. Velike format so pač nekaj drugega, ker zahtevajo tudi enako disciplino ali morda v nekem smislu celo večjo, ker dosežiti ta format z nekim zamahom, to sploh ni tako enostavno, ne. Ali si pa hiter v neki banalnosti, v neke cenenosti samega zapisa, ne, tako da je velik format enako zahteven kot mali, mali je pa v bistvu bolj sladek.